Opa! Jaz mislim bolj tako kaj resnega. Lahko tudi pluneš kamero. Naša Renina deluje proti osmici, prvi zavoj, teče proti drugemu, drugi zavoj, teče proti tretjemu, tretji zavoj, pesek fino sledi in gremo še na najkrajši zavojček, mala ritka spodnaša, tik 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 tik, superca, nadaljuje ravno, blizi pesek in gre okrog peseka, Renina nadaljuje, pluva, na, pesek bo še jedel, priden si bil, na. Na, klobaso. Na. Fuj, klobasa ni dobra. Jaz Rene sem vegetarijanka, klobas ne jem. Sam sok njih osrkam, ko imam v ustih za pesa. Pripravljeno. Poleg. In pesek gre poleg. Sedi, pes. Ja, tak, tudi vuka, ki je pridna. Na, klobasa še ena. Tako, sedi. Sonček je posijal na Rene. Rene hitro proti cilu, dok pes še oboga. Zid. Gre naprej. Ja, bravo. Pridna Reneza. Evo ti klobase. Fuj. No, to je to. Opa. Opa.